To drugo predavanje bom imel jaz in bi in nosi naslov Vseživljenjska kateheza kot odgovor na življenjske potrebe ljudi. Kot prvo vprašanje je res tudi to, na kaj pomislim, pravzaprav, ko slišim besedo kateheza. Malo nam je že nadškof v uvodu predstavil tudi to, kako bi bilo dobro tudi spremeniti to ime za veruk, tudi kot katehezo. In kot drugo, kar se mi zdi, da je pomembno, kakor je že prej moj predhodnik, pater Damjan, poudaril tudi ja, je to Božje kraljestvo. Drugače v slovenskem katehezkem načrtu piše namen kateheze je katehezance povabiti in spremljati k osebnemu srečanju z Jezusom Kristusom, da bodo izpodovali osebno vero, se dejavno vključili občestvo cerkve in odgovorno živeli svoje poslanstvo družbi. To je pač na sodoben način povedal to, ja, da gre za način življenja. Ne samo verovati v Jezusa Kristusa kot idejo, ampak sprejeti njegov način življenja v konkretni skupnosti, konkretni družbi. Temeljna izhodišča za katehezo, ki jo da tudi slovenski katehezki načrt, je, da moramo v katehezi biti pozorni do različnih razmerjih, katerih živijo ljudje. Se pravi, da ne more biti kateheza vse posod enaka. Ne? Enaka je v tem smislu, ko smo prej slišali, ja, da mi kateheziramo z svojim načinom življenja. Kako pristopimo, na kakšen način je gotovo malo razlike, gledal pa v čem je razlika. Tukaj pravi tudi, ja, da je treba videti ljudi, kjer živijo in jim tam pristopiti, jih najti. Drugo, da je dolgotrajni proces, da to ni kar enkrat za vselej ali pa kot imamo klice enkrat za trikrat, ampak da je to vse življenjsko, kakor tudi govorimo zdaj, ne? Tretja stvar, da je za vse starostne dobe, osebne položaje in posebna okolja. Da ne sme pravzaprav biti nihče izključen. Čeprav, če potem gledamo sam Slovenije ta načrt, vidimo, da so marsikatere skupine neomenjene. Da se pravzaprav omejimo na tisto čist najbolj osnovno, pozabimo pa pravzaprav na konkretne situacije ljudi. Veliko. No, sem notar dal, vas nisem našel določene stvari. Gotovo je zelo kratek načrt. Ne? Dobro. In kaj je še mene še posebej nagovorilo, ko pravi, vsak katehiziranec naj bi doživel, kako ga Bog neotrudno išče. In da je njegovo znanilo osrečujoč Božji dar. In da je Božji odgovor na njegova osebna vprašanja in da je luč, ki ga vodi sredi njegovega vsakdana. Pravi, da odkrije kateziranc, da ga Bog išče, da ga ne on išče najprej, ampak da ga tudi on sam išče in mu da moč, da ga lahko išče. Ali iščemo, ne? In kako je dar in odgovor. In tukaj se mi postavlja vprašanje, ne, tudi ko se srečujem jaz z ljudmi in se srečujem tudi z različnimi skupinami in se srečeval tudi z različnimi skupinami preko mojih anket, ki jih poznate, je vprašanje, ne, zakaj se nekateri v cerkvi, ne, čutijo neslišane in nesprejete. Zakaj se to dogaja? Zakaj potem tudi mnogi iščejo na svoja življenjska vprašanja odgovore ne znotraj svetega pisma, ne znotraj cerkve, njenega nauka in tako naprej, naše kateheze oznanila, ampak vse posod drugje. Da sploh ne pomislijo po 8 letih verouka in vsem tem imajo vse zakramente, ko pride stiska, ko pride težava, da mnogi ne iščejo
znotraj Svetega pisma in cerkve. Mnogi. Bogu hvala, da nekateri že, ampak mnogi, večinoma, je pa nažalost tudi to, da ne pomisli niti. Še posebej mladine večkrat, da ne pomislijo, ja, tukaj je to, ker bom našel odgovor. In tretja stvar, kaj narediti, da bo kateheza res Božji odgovor na osebna življenjska vprašanja? En iz naših vrst, duhovnik, ne, ki je izstopil, je rekel, jaz nisem nikoli v vsej vzgoji začutil, da smem jaz dati ven svoja vprašanja in da se odgovarja na moja vprašanja. Vedno so bila to kakor katekizmska vprašanja, ki so bolj umetna, ki niso mene zadele, me nisem bil slišan takrat, ko sem imel določena vprašanja, stiske, dvome, da pravzaprav je tukaj odgovor na moja vprašanja. Čutil sem kot umetna vprašanja. Malo izzivo, ne? Bogu hvala, ni vedno tako. Ampak, ko se spomnim mojega sonovinca, sprobrnega muslimana, Turka, ko je on prišel, pač je bil v katehezi pri muslimanih, pri imanu, in je imel polno vprašanj. In iman mu je rekel, nehaj spraševati, kajti če boš toliko spraševal, boš še vero zgubil. In jo je zgubil. Ali imamo mi tudi strah, če bodo naši mladi in tako naprej čim več spraševali, da bodo tudi izgubili vero. In raj jim ne damo niti možnost, da sprašujejo. Da res smejo spraševati. Se rečemo, ja, pa ne pametno sprašuje. Vprašanje, če lahko smejo reči, ne pametno. Dobro, to moje predavanje bo malo imelo tri dele. Kot prvo, gledati pravzaprav Jezusov pristop tudi do ljudi. Že prvo predavanje je o tem tudi govorilo, pa bo malo ponovito, ali pa malo z druge strani še. Kajti končno je Jezus, kot smo slišali, prvi kateket. Ne? In on nam je dal Svetega Duha, kot tistega, ki nas uči in vodi. Ne? Vprašanje je, ali mi tudi dovolj pristopimo, da bi zrli Kristusa in se, ja, navzeli te njegove drže, navzeli tega načina njegovega življenja in srečevanja z ljudmi. Ali pa preveč stopamo, kot je nadškof Lojze rekel, tudi cvikel, da smo vero učitelji, učimo, ne pa pristopamo na ta način kraljestva, Božjega kraljestva. Drugo, potrebne katehetove drže, da ne bomo toliko o katehezi sami, ampak tudi ja, o nas samih, kakšne tiste drže, ki jih vidimo pri Jezusu, tudi mi je prav, da jih prevzamemo. In nekatere možnosti za vseživljenjsko katehezo res kot odgovor na potrebe ljudi. Kaj oni potrebujejo? Kje so pravzaprav in so večkrat neslišani? Na kratko, pristop Jezusa Kristusa do človeka. Zdi se mi, da mi večkrat premalo beremo Božjo besedo, še posebej tudi evangelije, na način, da ne bi samo poslušali, kaj Bog od nas zahteva, ne, kaj moramo mi narediti, in imamo tudi tako odpriseto pismo in boš videl, kaj moraš ti narediti, in tako naprej boš našel odgovor in tako naprej, in nekje, ja, bolj v moralnem smislu, ne, etičnem. Da si premalo vzamemo časa, da bi preprosto zrli Kristusa, da bi zrli ta njegov način pristopa do ljudi. Da bi začutili tega njegovega duha, očetovega duha, ta način, s katerim on pristopa do človeka.
In da bi se zavedali, da njegovega kraljestva in vsega tega, kar je on delal in učil, ne moremo mi na pravi način posedovati, če ne vstopimo v ta stil življenja, njegovega duha, njegovo držo, če lahko tako rečemo, do ljudi. Da tukaj ni najpomembnejša beseda, kot je prej Damjan rekel, ki seže samo to, ampak v resnici mi za tem, kar smo, kako pravzaprav pristopamo. V kakšnem duhu. In če zremo Jezusa Kristusa v evangelijih, ki nam je Jezus predstavljen, lahko bi rekel, ja, da je v njegovi drži veliko poslušanja, bližine in sprejemanja. In je skozi to potem poučeval, ampak najprej je tudi poslušal ljudi. In jih ne samo poslušal, slišal v tem, kar so. In bil z njimi. Tudi, če je bil za tega obsojen, da je pijanec, požrešneš in tako naprej in izključen in na koncu tudi pribit na križ. Zato, ker je bil blizu tistim, katerim ne bi smel biti blizu. Javnim grešnikom, nečistim. In da je vsakega sprejemal. Lahko to vidimo še posebej tudi v pogovoru z Nikodemom, Samarijanko, sleporojenim, emavskima učencema in tako naprej. Vse nekje je v tem njegovem duhu, ne? Ko je z njimi jih spoštljive in ljubeče posluša in jim da začutiti, ne samo reče blizu se vam, ampak da jim začuti konkretno, da je z njimi, da z njimi je in pije, da z njimi hodi njihovo življenje in tako naprej. In da jih sprejme takšne, kot so. Čeprav je bil zato obsojen. Kako se vaš učitelj druži z vsemi temi? Kako je to mogoče? Če pravi, da je prerok in da je celo Božji sin. Svetost in grešnost ne gre za skupaj. Ali res? Ali ne? Mogoče tista svetost, kjer pravzaprav jo mi imamo, ne pa Božja svetost, ki stopa in vzame tudi greh nase, da bi ga njega našli tudi sredi našega greha skozi njegovo usmiljenje. Njegovo trdno zagotovilo, jaz sem s teboj in meni imaš novo življenje. Imaš svoje kraljevsko dostojanstvo. In šele ko nekje začutijo to sprejetost, to ljubezen, bližino, jim začne postopoma odkrivati navzočnost Boga v njihovih situacijah. Ne. Zanimivo, da Jezus javnim grešnikom nikoli ne kaže greha, ampak jim kaže Boga, njegovo usmiljenje in ljubezen, da jim on vedno znova razodeva, kako jih vidi kot Božje otroke, sinove in hčere, kraljice in kralje in tako naprej. To je njihovo neizmerno dostojanstvo. Greh kaže tistim, ki drugim kažejo greh. Pismukom, farizejem, velikim duhovnikom in tako naprej. Zdaj, tistim, ki so kazali, kakje so drugi grešniki in nečisti. Njim pokaže jasno gledalo. Glejte, a ne vidite svojega greha, ne vidite, kako tudi vi rabite usmiljenje in da nihče brez usmiljenja ne more živeti in da samo usmiljenje, odpuščanje vodi v življenje. In tako postopamo z njimi vhodi korak, da vstopijo k očetu, da vstopijo ta Božje kraljestvo, ta način življenja v Bogu. Z Bogom. In v zrtju Jezusa Kristusa te njegove drže pristopa, ne, kar bi lahko zdaj šli od Marka, vsakega evangelista posebej, ker vsak na svoj način predstavi Jezusa Kristusa. Se mi zdi, da bi bolj na kratko, ker ni časa, da bi se ustavili to, kar vidi tudi papež Frančišek in je še posebej nas vse opozoril na sinodi o mladih.
da pravzaprav je to drža, ki jo naj bi vsak izmed nas zavzel, kot duhovnik in tako naprej, redovnik, redovnica in vsak kristjan, ker je vsak pravzaprav poklican postati alter Kristus, postati on, ki dopušča, da ta Kristusov duh po njem živi, da cerkev mi vsi predstavljamo vsak na svojem mestu Kristusa in da lahko preko nas srečajo križanega in stalega Kristusa. Da nismo samo mi duhovniki alter Kristus, ampak vsak je po krstu alter Kristus, lahko rečemo. Ne? In vsi skupaj v polnosti. Čeprav je to drugi vatikanski koncil zelo jasno razložil in povedal, še marsikdaj tega ne moremo sprejeti. Laiki to predstavljajo na nas duhovnike, ne? Nam duhovnikom počasi to, kar preveč paše. Da smo samo mi nekaj posebnega. Ampak vsi smo nekaj posebnega. Vsi smo poklicani kraljevati s Kristusom na njegov način. Ta pa nam, nažalost, ne gre meni prvemu. Kraljevati na njegov način, v tem njegovem služenju, njegove ljubezni. In Frančišek čemu spodbuja? Ko pravi, da koraki spremljanja na poti vire mladih so prav to, da jih poslušamo, da smo jim blizu, da jih sprejemamo v tem, kar so in potem tudi pričujemo. Že vsem tem pričujemo o Bogu, ki je Bog z nami. Bogu, ki želi biti z nami v vsaki situaciji našega življenja. Ki je postal človek, zato da bi skupaj z njim postali tudi mi človeški v pravem pomenu in tistem Božjem pomenu Jezusa Kristusa. Ne Božji kot tisto, ko potem v resnici je svetost, neka odmaknjenost od konkretnega življenja. Ker v resnici naredimo Boga kot odmaknjenega, potem tudi, da smo sveti malo odmaknjeni, ne pa v resnici konkretni v tem življenju, in nerazumljeni tudi kot Jezus, ne zaradi naše resnici čudnosti, ampak za tega, ker zmoremo sprejemati, spoštovati, ceniti vsakega človeka, tudi tistega, ki je najmanj vreden v očeh, tudi današnje kulture in družbe. Ne pa, da slišiš tudi takih, ki so teološko, globoko, lahko tudi izobraženi po to take stvari, da me zgrozi in ne upam zdaj javno reči, ker snemajo in ne bi rad, da je kaj takega pravzaprav prišlo. Ker se zgrozimo, kje je tu Kristusov duh? Sam po Facebooku pejte malo gledati, kaj kristjani pišemo včasih o imigrantih in tako naprej. No in papež daje primer tudi slepega Bartimaja in tako se to lahko tipkate na Google in najdete njegovo pridigo in tako naprej na zaključni sveti maši o sinodi za mlade in tako naprej krasno prikaže prav te korake. Ne? In nam vsem priporočam, ja, da se poglabljamo, da gremo vanj. Apostol Pavel skuša res posnemati Jezusa Kristusa in postajati skupaj z njim vsem ljudem. Ne? In kot katehet je, vsak kristjan na svojem mestu pravzaprav, smo poklicani postali vsem vse na način, da bi tudi z ljudmi iskali, ne? S tistimi, ki iščejo da iščemo in da se sprašujemo in da ne damo kar takoj odgovora, kot da mi imamo vse odgovore. Vprašanje je, gotovo imamo odgovore in Jezus Kristus je odgovor. Je Halik zapisal noter en grafit, da je bil na Češkem, Kristus je odgovor na vsa vprašanja. In potem je bil majhen spodaj dopis, in katero je to vprašanje? Najprej je treba slišati vprašanje človeka in mu pomagati, ponuditi tudi možnost, da lahko
pa najde tukaj odgovor. Jezus Kristus ni nikjer dobesedno govoril direktno, to in to moraš verovati. Ne? Takšno je Božje kraljestvo. Ampak vedno v prilikah, pri spodobah, v zgodbah, nekje pušča svobodo, da lahko so tisti, ki so poslušali, slišali, če jim je bila dana milost. Če so bi prosili tudi duha za to odprtost, da so lahko sprejeli. In jim ni grozil takoj, da bojo šli v pekel, če tako ne bojo ravno sprejeli. Puščati svobodo. Dopuščati, da lahko človek išče in počasi najde odgovor. Tudi skozi moje oznanilo, skozi moje pričevanje, oznanila iz mojega življenja, tudi mojega iskanja. Pravi, biti z njim. In to je pot tudi Jezusa Kristusa, evangeljska pot, ne, ki je postal pravi človek, da bi skupaj z nami stopil na to pot iskanja očeta, iskanja njegovega kraljestva in življenja v njem, njegovem duhu. Ko smo slišali prej, da je premišljeval Božje kraljestvo, postavo in tako naprej, noč in dan. In skusil skozi to videti to navzočnost kraljestva in način življenja v tem kraljestvu. In hkrati to, kar tudi je, sem mislil vprašati prej mojega sobrata, ne, ker tudi v izgnanstvu kot takem, ko niso bili več blizu Boga, templju kot tako, no so tudi Judje odkrili in so tudi zapisali začetek svetega pisma, ne, kako Bog preko stvarstva je navzoč in njegovo kraljestvo se nam razkriva preko njegovega stvarstva. In kako je Jezus se dal poučiti, on, pravi Bog, ne, kot pravi človek, pticam neba, lilijam na polju, ženi, ki je mesila kruh, sejavcu, ki je sejal seme, ženi, ki je pometala po hiši, pastirju o vas in tako naprej, se dal vsemu temu poučiti o Božjem kraljestvu, o svojem očetu. On je skozi to odkrival. Mene ni nišče učil ves čas veruka in potem tudi so teološko fakulteto o tem, da se naj jaz dam poučiti tudi vsemu temu. In da naj se učim logike in načina gledanja Jezusa Kristusa. Ampak, če hočeš v to noto stopiti, potem moraš umolkniti, moraš prisluhniti, moraš iskati, moraš stopiti v sici eno držo čudenja v Svetem duhu. Ganjeno v Svetem duhu. Kako je čudovito zapisal Cantalamessa, Arnello Cantalamessa, v tem živeti s Kristusom noter, ko pravi, prosite vedno za duha ganjenosti, da se pustite ganiti stvarstvo in Božji besedi, da ni to več samo ideja, ampak da to postane način novega življenja, ta presenečnost na tem novem življenju, kakor je bilo takrat presenečenje tudi za tiste, ki so ga poslušali, kaj on govori? To je nekaj novi nauk. Ja, ker je govoril iz tega duha kanjenosti nad očetom, nad Božjim kraljestvom, nad tem življenjem, ki ga je videl in Boga, ki ga je videl vse povsod. V vsaki situaciji odkrival v tem smislu, kot je prej tudi Franc rekel, ne, Zorec, ja, kako najti Boga zdaj v tej konkretni situaciji. In Jezus Kristus nas temu vabi. To je njegova pot. Njega, ki je pravi človek in pravi Bog. Ampak kot pravi človek je tudi odkrival pravega Boga in ga živel z njim svoje življenje. In ta pot ni preprosta. Ta pot je zelo zahtevna. Ta pot je v resnici pogosto nerazumljiva za pravovirne in gotove vernike in tudi za nas pravovirne in gotove duhovnike, profesore in tako naprej. Tudi škofe.
ki se bojimo soočiti z resnico, da je v naši veri vedno navzoča tudi nevera. Da smo vedno tudi v temi vere, tem hoji teme vere, da to ni nekaj, kar bi lahko mi videli iz oči brez pregrinjala, ampak da je to pot iskanja, ena pot nenehne rasti in odkrivanja. In da sme biti v naši gotovosti tudi negotovost. Kajti, če smo tako prepričani vse to, kar mi že vemo, potem pravzaprav smo podobni farizejem, pismukom in vsem tistim, ki niso zmogli videti Jezusu Kristusu pravega Boga, Božjega Sina. In niso mogli sprejeti njegovega nauka. In bojim se, da tudi mi tako spregledamo, kje nas čaka Bog. Kje nas v današnji situaciji, v tem, kar se zdaj dogaja, čaka On, njegovo kraljestvo. In kaj želi On narediti danes? Ampak to pomeni tudi iti malo na trhlo pot. Na to, kar smo prej slišali, ja, slediti Svetemu Duhu, ki pa takrat ni pri Jezusu čisto upošteval vsega tega, kar so takrat ljudje točno vedeli, ne? Tako tudi mi, ko točno vemo stvari in bi tako točno mogli biti, lahko tudi je to ovira in spregledamo. In tukaj je tisto, ne, tudi kar je Tomaš Halik, ki sem ga že lani tudi omenjal, se upravičujem, da letos spet vam jaz govorim, ne, s tem teološkim simpozijom, ampak zadnji trenutek smo zvedeli, da je to predstavitev in nisem našel ljudi, ki bi kar skočili. Ko pravi ja, ali upamo res se spraševati in iskati, ne, da ima naša katoliška vera vse odgovore, pozabljamo pa na vprašanja in vemo, na katera vprašanja pravzaprav odgovarja Evangelij, odgovarja Jezus Kristus. In tukaj v tretjem delu želim še malo pokazati prav to, ne, da katere so te možnosti, kjer pravzaprav je potrebno še posebej poslušanje, bližina, sprejemanje in čim manj kar govorjenja in našega poučevanja, ne? In naših jasnih odgovorov. Ne? Vsak kristjan, kot je bilo že rečeno, je po krstu in birmi, nekaj sem popravljal, ja, nekaj sem predstavljal, dobro. Po krstu in birmi, ne, poklican biti katehet. In papež Frančišek pravi, ja, da smo poklicani k apostolatu, kaj, poslušanja, bližine, sprejemanja in pričevanja. To je apostolat, apostolat poslušanja. In kdor hoče biti katehet, ne, in še posebej dober, mora biti ves čas tudi katehiziranec. Ne. Se pravi, moram vedno znova tudi sam vstopati v to držo sprejemanja in držo nekje dajanja. Ne, ne morem jaz, kar zdaj sem pa že usposobljen. Kot Jezus, ki je nenehno bil učenec svojega očeta in vsega stvarstva. Ni bil on učitelj, kar zdaj pa konec, ampak on se je učil vse skozi. In nekatere stvari in tudi konkretne skupine, ne, ki se počutijo še posebej, da so včasih neslišani, ne, in nesprejeti. Lani smo govorili o tem starši z malimi otroki in veroučenci. Ne. V anketi, ne, ki je bila okrog 1000 odgovorov, celo več, ne, je prišlo na dan prav to, da kaj jih najbolj boli. To, da se ne čutijo sprejeti, slišani, razumeni v tem, kar živijo, v svoji težki tudi situaciji majhnih otrok in tako naprej, pa tudi z veroučenci, tistimi, ki so nam težava, pa tudi njim so stiska večkrat. In jih ne slišimo. In ali nismo tudi kot vsa župnija, župnijska občestva, ne, skupaj
ja, poklicani, da razmišljujemo, ne, kako lahko nudimo tem družinam in otrokom občutek, da so sprejeti, da so slišani, občutek in zavest, da je Bog z njimi, da jih Bog sliši, da jih sprejema in da ima odgovor na tisto, kar takrat tako zelo potrebujejo. Ja, jih slišati. Ne vidi samo, kaj ni. Kako naj res smo mi priče Jezusa Kristusa in njegovega očeta že pri sveti maši, če taka družina, par, ker ja, vse, če bi otroc bi pridni, vse to ne bi bilo menega problema, ne? A želimo, da so naši otroci pri maši vsi samo prizadeti, kajti prizadeti otroci so mirni. A ste že to opazili? Ena mama mi je rekla, ki je imela problem za svojim sinom in ki je bil vedno nemiren, pa je druga mama rekla, bodi vesela, da je zdrav. Glej, kak je moj fant miren. Ja, majhen otrok ne more in ne sme biti miren. Čisto. Mora se gibati, mora nekaj delati, ne? Lahko pa vstopi tudi veliko tišino in molk, če ga v to uvedemo. Če je prostor, da grejo v to globino in so zelo odprti za tišino in molk, za skrino, za sveto, za Božje. Gotovo je tukaj veliko prostora, kako jim lahko pomagamo, ker tudi oni želijo pomoč in so tudi izrazili anketi, da želijo pomoč na tej svoji poti. Kot različne kateheze, ne, tudi družinske, ta Domžala, Preser je tudi neki poseben način, tudi te kateheze so lahko tudi bilo kaj nekaj predstavljeno tudi na katehetskem tečaju in tako naprej. Kateheza dobrega patistirja, ne, se dogaja tudi v tem gimnaziji, kot taki profesor Štuhec je ves navdušen, je bilo za njega novo odkritje, da je kaj takega možno z otroki delati in da kakšni sodovi so. Ali potem pač drugo, kako obhajati tudi maše za družine, različne srečanja za nje in tako naprej, veliko ustvarjalnosti, ampak ta prostor je teološki simpozij, ni tako čisto pastoralni. Ne? Druga stvar, ne, so ločeni. Prav ti še posebej čuti in doživljajo, tudi ko sem imel anketo z njimi, prav to, da so neslišani in nesprijeti. Ne? In si najbolj želijo spoštljivega razumevanja, sprejemanja strani duhovnikov in cerkvenega občestva. Ko jim cerkveno občestvo včasih ne dovoli tudi tistega, kar jim cerkev dovoli, ker jim niti tega ne znamo vsem ljudem predstaviti. In naredijo že ljudje, so verniki za greh tisto, kar sploh ni greh. Tudi to, da včasih sliši ločen, razvezan, pa sam živi in se trudi, da ne sme jeti hobhajilo niti spovedi. Še to imamo med našim ljudstvom. Žalostno. Že to bi bila kateheza, da bi ljudi naučili saj te osnovne stvari, kaj šele, da bi šli korak naprej. Ne? In mnogi razvezani pa so izkusili prav po tej stiski in bolečini, kako so začeli delati na svojem življenju, o svojem osebnem življenju, duhovnem življenju in tako naprej. Ali jim damo priliko, jim damo možnost. Bogu hvala, da se vsaj nekaj dogaja tudi na tem področju, tudi skupina srce in tako naprej, ampak to so konkretni ljudje, ki so konkretni situaciji, ki potrebujejo konkretni pristop tudi. Drugačen, nekaj tak splošen. Potem žalujoči, ne? Ja, ti ljudje se tudi pogosto čutijo, da niso slišani in sprejeti v tej svoji žalosti. Ne? Ker bi morali takoj biti stajensko veseli in takoj predelati. Ne? Ja, pa vse mi ne odklanjamo pogreba. Ok, pogreb je še nekaj. Ne? Vprašanje je, koliko zmoremo osebno pristopiti. Tudi sam vem, ko sem bil v stolnici, sem imel 4 pogrebe na dan. Ne? Kako boš zdaj to pristopil? Ne?
Ja, treba sodelavce, treba v resnici en način nov najditi za ljudi, ki v resnici potrebujejo takrat, da jih kdo sliši, da je nekdo z njimi blizu, da jih sprejema, da lahko potem v resnici začutijo Boga tudi preko tega, teh naših drž. Da so lahko sprejeti. In papež Frančišek je zapisal Radost ljubezni piše, ko bi zapustili družino takrat, ko je prizadela smrt, bi to bilo veliko pomankanje usmirjenja in bi pomenilo, da smo zamudili veliko pastoralno priložnost. Taka drža nam zapre vrata za vsako drugo evangelizacijo. Ne? Ukvarjam se veliko žalujočimi. Imamo tudi skupino tam. Ja, in vidim, kako pa zaprav je to težko. Včasih tudi sprijetja, da tudi po enem letu še ne more zaživeti tistega novega življenja. Ampak zakaj? Ker nima ob sebi ljudi, kateri bi mogel izraziti, dati ven svojo bolečino. Niso slišani. Ni prostora za to. In ja, kako bolj narediti osebno pastoralo, tudi pogrebno, kako tudi skupine ali programe, ki najdejo varen prostor, da lahko izrečejo, da se čutijo slišani, sprejeti, da se čutijo, da je Bog res z njimi, da jih ni zapustil, da jih ni preklel, ni kaznoval, ampak da je z njimi tudi v tem. Ovdoveli. Veliko vdov je med nami, ne? In dovcev, ne, še več dov. In je zanimivo, da v nobenem cerkvenem dokumentu skoraj ne najdeš v tem, razen tej zadnjem dokumentu, radost, ljubezni, da se kaj posveti. Ne. Pa je toliko vdov. Pa tudi Jezus Kristus v Evangeliju vidimo, koliko je pravzaprav na poseben način pristopal do ovdovelih. Ne. Do vdov in tako naprej. Ne. Ja, včasih spregledamo pravzaprav, kaj tudi ti ljudje posebej rabijo. Mi je en župnik rekel, da je prišel k njemu en faran in rekel, glejte, vse skupine imate za te in te in te ljudi, za te mlade, pa vse to, nimate pa za nič za ovdovele. Ja, je posebno, tudi treba na poseben način slišati tudi te ljudi. No, še bi bilo razne možnosti in tako naprej, pa končam. Skupine tudi za bolnike, ja, ki je, Bogu hvala, kar je. Ampak tudi tukaj je večkrat vprašanje, ali smo z bolniki, da jih slišimo, ali pa jim damo samo zakramente. In pastorala spremljanja bolnikov, ne, se veliko počasi bolj razvila tudi kje druge, ker si ne sam zakrament položim, pa bežimo v stran, ne. Ampak, da ga pripravimo s tem, da je slišan, da začuti to bližino, in da je ta zakrament res potem odgovor. Odvisniki razni, ženske in možje, ki so jih bremeni splav, ko bolj tem vsi so proti splavu in vse to, kakor pa kaj pa s temi ljudmi, ki so, se jim je zgodila ta stiska, bolečina, samske, isto spolno usmirjene, osamljene ljudi, ljudi ojete v neodpuščanje, verniki v želji po poglobiti verskega znanja, politike, gospodarstvenike in tako naprej. Razne velike situacije, o katerih nam govori v začetku tudi načrt kateheze. Ne? In zaključim, vsak kristjan katehet je poklican, ja, da odkrije, kako ga Bog sam kliče, da vsakemu človeku ponavzočuje njegovo bližino, njegovo poslušanje, njegovo sprejemanje. Da postane skupaj z njimi tisti, ki išče odgovore na njihova vprašanja, da bo to, kar pravi ta načrt, odkrili, da je to v resnici Božji dar, da je to za njih nekaj čudovitega, da bi odkrivali tako pot vere, upanje, ljubezni, polno življenja v Bogu, sredi tega sveta in družbe. Konec. Možnost je za vprašanja, dobrih 5 minut, da se držimo ure. Ko so bile te 4 besede rešene, ko so bile na sinodi, pomeni poslušanje, to je prva, ne?
Zakaj poslušanje? Da ugotovimo, na katerem nivoju se kdo nahaja. Torej, da ugotovimo, kje je. Potem pa druga beseda, ki je tukaj ni bilo, je pa spremljanje. Torej, mi imamo dostkrat pri veruku ali pa pri katehezi mlade ali pa otroke, ki so zelo na različnih stopnjah. Prihajajo iz družine, eni, ki prakticirajo, torej živijo vero, drugi pa nič. In pomeni, da imamo v isti skupini na različnih stopnjah. Pomeni, zdaj lahko zajmemo uravnilo, ko je vse najenako, pa se bo eni dolgočasili in na veličanje bodo šli. Drugi pa, ki bi rekel, potrebujejo osnove, zato pravim poslušanje. Druga beseda je spremljanje, tretja pa razločevanje. Razločevanje, torej, kaj je tisto, kar bi rekel, kar mene, kar bi rekel, me dviga, kar je tisto, kar me odvere, ali pa Boga stran, ne? Torej razločevanje. Pa tudi razločevanje na koncu, kam me Bog kliče. Četrta beseda je pa vključevanje, skupnost. Ko je še prej bo predvsej, pater Damjan je predvsej govoril o skupnosti. Ne? Vero je, živim v skupnosti. Zato je tako pomembna tudi nedeljska maša. Ker tam je skupnost. Ne? Tam je tista skupnost okrog oltarja, ki je temeljna. Ne? Tako da se mi zdi, da sicer te, ne da bi bil proti tem štirim, ki jih je pokazal gospod profesor, ampak se mi zdi, da se nodi, je ravno bilo to poslušanje, spremljanje, razločevanje in vključevanje. Dobro. Hvala lepa, se še malo išče. Ma še kdo kakšno vprašanje? Hvala za dopolnitev. Ne. Je pa tudi tam, ko papež to govori, ne, ko tak pravi, da vse skupaj je spremljanje. Ne. To poslušanje, bližina in tako naprej. Ne. Tudi ena pot celostna kot taka. Ne. Konec.